Lepa vida. Zunaj je sonce ali sonce potuje Bog ve kam. Že je daleč in sence prihajajo, tam pod oknom so kostanji, ali listje je orumenelo, grbi se in pada trepetaje. Šel je človek zunaj pod kostanji in ko je šel mimo, mu je šinila senca prek obraza, domislil se je Bog ve česa in je zavzdihnil. Zavzdihnila je, ki je stala ob oknu. Zakaj? Žal je bilo sonca in tudi listja, ki je bilo nekoč tako zeleno in tistih velikih cvetov, ki so dišali in jih ni bilo več. Ogrnil je ovratnik preko ramen in se je dotaknil njenih las. In ko jo je vprašal, ni odgovorila, še komaj se je ozrla nanj, ki jo je ljubil strahoma. Kako bi mu pač odgovorila? Bilo je zaradi sonca, ki je že daleč, in tudi zaradi kostanjev vdovcev in zaradi senc, ki prihajajo in legajo tiho na srce. Takrat pa je bilo sonce še visoko na nebu in kostanji so bili še vsi nedeljski. Oblečena je bila v dolg popotni plašč, na glavi je imela širok klobuk in pod klobukom rdečo rožo. Ker je bila pomlad se naokoli, je bil njen obraz vesel in rdeč, v očeh je bila velika noč. Tako je šla preko perona, ozrla se je še malo za grbovo damo, ki je odhajala žalostno, nato pa je stopila ter se lepo nastanila v kupeju. Prijetno je, če potuje človek in ima doma moža, ki čaka v skrbeh in zavzdihne, kadar se ozre po tihi sobi. Prinesla bi mu bombonov, kakor otroku. Položila si glavo njegovo na kolena ter ga malo pobožala. To tako morda, da bi mu padli kuštravi lasje na čelo in bi se zasmejala, kadar bi vzdignil glavo. Od sreče in spomladanskega veselja se je zasmejala in oni človek, ki je sedel naproti, se je vzdramil in si je pomel strahoma oči. Nato si je popravil ovratnik in kravato, počesal si je z roko v lase ter se poklonil. To je bilo takrat, ko je sijalo zunaj sonce. Ker sta bila tako sama in je bilo v kupeju toplo in prijetno, sta se razgovarjala o lepih stvareh, o samih takih stvareh, ki jih je oblivalo spomladansko sonce in ki so dišale po kostanjevem cvetu. Tako na priliko je pripovedovala ona v tistih časih, ko je nosila še kito na hrbtu in rdečo pentljo v kiti, sredi lepe pokrajine, sredi zelenih holmov, tam leži vas in sredi vasi je bila hiša, zelena okna ima in na oknu so rože. Pa se bliža večer, topli spomladanski mrak, že klonejo rože v polspanju. In kaj je takrat zašumelo na pesku, na beli stezi tam v vrtu? Oglasili so se plašni in nerodni koraki. Velike in plašne oči so pogledale preko vrta proti zelenemu oknu, tja, kjer rastejo rože in kjer gledajo iz rož velike in plašne oči. Narahlo so hreščali koraki po pesku. Razmaknili so se na vrtu rosni grmi in so zašumeli Odprla so se vrata oprezno, tudi zaškripala so nalahno Tako je trepetalo ob ograji dvoje majhnih plašnih src. Komaj se je upala roka dotakniti roke in oči so se umikale, ker se je bližal večer, topli spomladanski mrak. So se nenadoma napele ustnice in so ustrepetale, glava se je sklonila in dvoje krepkih, vročih rok se je oklenilo njegovega pasu. Tisti večer je jokala v posteli in nikoli več ni stala ob ograji s tako plašnimi očmi in tako majhnim in trepetajočim srcem. On, na priliko, pa je pripovedoval o tistih časih, ko je še sanjal o lepem in junaškem življenju, o veliki ljubezni in o slavnih delih. Bila je tam aleja in večer se je že bližal, topli spomladanski mrak in kaj je takrat zašumelo na belem pesku pod kostanjem?
z lahkotnimi koraki je prihajala. V senci širokega klobuka so sanjale oči, o lepih deželah, pač o veliki ljubezni. In ko je prišla mimo, je padla na pesek majhna dišeča rokavica. Sklonil se je in se je poklonil viteško, ter je stal pred njo ves trepetajoč. Zasmejale so se njene oči, tudi njene ustnice so se narahlo nasmehnile in šla je dalje z lahko lenimi koraki. Tisto noč ni spal, iskal jo je, koder je hodil in je ni več našel. Bila je edina, ki sem jo ljubil. Preko zelene ravni je hitel vlak in že so legale sence na zeleno ravan. Vzdigale so se že večerne sanje proti nebu. V kupeju je bilo toplo in prijetno. Govorila sta šepetaje, da bi ne motila lepega miru, ki je bil v njunih srcih. Kakor da bi se bila poznala že iz davnih časov, že iz predzdavnih sanj. Nič te ne vprašam, prijatelj, odkot si, kdo si, kam te vodi tvoja pot. Tvoje sanje so vzrasle iz mojih in moje so se porodile iz tvojih. Toplota je legala na telo, legala na oči, tako čist in sladek mir je bil v tvoji duši, da bi ga motila, če bi zganila z roko, če bi morda odgrnila okno, da bi posijal mesec v kupe. Vračale so se sanje, že pozabljene, skoro že pokopane, in čudne otroške želje so se vračale po daljnih lepih deželah, po viteški ljubezni, da, celo po tistih samotnih gradovih, kodar hodijo zaklete kraljične, po dolgih, temnih hodnikih, v srcu hrepenenje, po daljnodaljni svobodi. V pol spanju, v pol sanjah je govorila šepetaje in ko je bil še srečen in miren smehljaj na njenih ustnicah, se je porodila v njenem srcu čudna misel, da je bila sreča samo tedaj, samo tam, v tistem otroškem hrepenenju, po daljnih lepih deželah, po viteški ljubezni in po zakletih gradovih. Hitro so bile takrat sanje, preko zemlje so švigale jadrno in onstran zemlje, na čudovite, polpoznane svetove, tja v daljno svobodo. Zdaj pa se pomika vlak, tako počasi, tako trudno in leno že stopajo noge, tako počasi in plašno romajo misli od holma do holma. Ustnice so se smehljale srečno in ko so se smehljale, je zavzdihnila narahlo in je odprla oči. In v obraz so ji sijale oči njegove, tako čiste in mirne, tudi v njih so bile sanje, bilo je hrepenenje po daljnih deželah, po viteških ljubeznih, po zakletih gradovih. Jokala je takrat ves večer in nikoli več niso bile njene oči tako otroško plašne in tako ni trepetalo njeno srce nikoli več. Bil je edini, ki sem ga ljubila. Na to pa so se sanje utrudile, skoro ohromele. Govorila sta in v glasu njenem in njegovem je bilo nekoliko trpkosti, komaj zavednega obžalovanja. Vzdramilo so bile nenadome tiste majhne rane, ki jih človek skoro ne čuti, kadar se prikaže prvikrat drobna kapljica krvi, ki pa se pozneje, bog ve kdaj, nenadoma odpro in zakrvave z veliko silo. Ena sama, slučajno neprijazna beseda, en sam hipen pogled, morda samo senca, ki je bila šinila komaj vidno in poblisnila prek ustnic. Zgrudi se človek od velike bolečine in ustane pomlajen, ali drobne ranice grizejo, ni zdravnika zanje, drobni črvi glojejo neprestano, razglojejo srce in lice. Zavzdihnila je in tudi smehljaja ni bilo več na njenih ustnicah. Počasi se je pomikal vlak preko ravnine, počasi in trudoma so romale misli. Legel je mrak in legla je še noč.
Zasvetila se je dremotna luč v kupeju, dolga je še vožnja in dolga je še pot in zmeraj bolj trudne so misli in nevesele, hrome in nadležne bodo romale naposled po pustih klancih v dolino. Vzdignile so se trepalnice in v obraz so ji zasvetile njegove oči. Samo v sanjah, samo v tistem otroškem hrepenjenju je resnica in življenje in drugo vse je življenja ponesrečen poskus. Samo v sanjah, v tistem otroškem hrepenenju. In ustnice so se spet nasmehnile, polagoma so padale trudne trepalnice, toplo in prijetno je bilo v kupeju, kakor po zimi, v mraku, v zakurjeni izbi, ko je zunaj sneg in mraz. Neprestano in tiho padajo veliki, beli kosmi. Nebo se je bilo združilo z zemljo. Od zemlje do neba neizmeren bel oblak. V izbi je gorko in tiho, včasih zapraskeče v peči, ter se zasveti v žarni rdeči svetlobi. Stopila je po prstih k durim in je poslušala. Enakomerno praska pero po papirju. Včasih se premakne stol in tedaj se domisli, da bi napravila črno kavo. Ni bilo prav, zakaj zdravnik mu je bil odsvetoval, toda zakaj bi je ne bil pil. Samo majhno čašičo, vroče dišeče kave. Odprla bi na rahlo duri, stopila k mizi po prstih in nasmehljala bi se mu v oči. Tudi on bi se ji bil nasmehnil in bi morda celo nalahno pobožal roko. En sam trenutek bi bil, ali bil bi velik praznik. Hodila je oprezno, zato, da bi ne slišal sobo in da bi ga iznenadila. Tako je odprla duri na rahlo, lepa mlada žena, belo čašico na belem krožniku in se je smehljala kakor otrok, ki je zagrešil vesel greh iz vesele ljubezni. Idi, čemu me motiš? Tuj in neprijazen je bil njegov pogled. Zazeblo jo je na obrazu in umaknila se je za korak. Samo trenutna senca je bila zastrta njegove oči in legla na njegov glas in izginila je takoj, komaj še je ostal sled na njegovih ustnicah, ki so se nasmehljale. No daj, da ti poljubim roko, ti duša moja. Vesele so bile zdaj njegove oči, toda ona ni več čutila njih toplote, tudi ni spoznala več prijazne ljubezni, ki je bila v njegovem glasu, in komaj je čutila gorke ustnice, ki so se bile dotaknile njenih prstov. Ko se je vrnila v izbo, je sedla k oknu in je naslonila glavo ob dlan. Tedaj je videla zunaj žalostno in tiho zimsko noč, ki je bila legla na mesto, na vso mrzlo, mrtvo zemljo. Veliki, beli kosmi so padali neprestano, kakor z oprezno, nevidno roko se je časih narahlo dotaknila okna. Klonila je glava in mraz je legel na čelo, v srce. Zdrznila se je in se je vzdramila. Ob tistem trenutku pa je začutila na svojih ustnicah vroče trepetajoče ustnice, okoli pasu vroče trepetajoče roke. Vstal je in je stal pred njo in njegove oči so sijale v čistem ognju. Vlak je hitel preko ravni skozi mirno spomladansko noč. Dremotna luč je sijala od stropa, časih ob ovinku je zasvetil mesec v kupe. Zgodilo se je, da je bil gledal nenadoma svoje sanje, tiste že pol pozabljene, skoro že zakopane. In njo je ugledal, ki je stal nekoč pred njo mlad, trepetajoč, in ko je iskal in je ni več našel. Izspremenila se je pač nekoliko, njene oči, takrat črne, so bile svetlejše, ustnice so bile bolj napete in bolj rdeče, tudi frizura je bila drugačna. In ko so se trepalnice zatisnile, ko so se smehljale vroče ustnice v polspanju, tedaj se je zganila žalost v njegovem srcu. Vzdignilo se je hrepenenje in ga je vsega ovladalo, tako da je vstal in se sklonil k njej, ter pokleknil pred njo in jo objel. Da, zgodilo se je.
da je ugledala nenadoma tiste že pol pozabljene, skoraj že zakopane sanje. Tam, tisto belo hišo z zelenimi okni in vrt okoli hiše in belo stezo ob vrtu, na belem pesku so se oglasili koraki, bližali so se plašno in oprezno so se odprla vrata, zaškripala so nekoliko ali izpremenil se je. Njegove oči, takrat jasne in rjave, so bile črne. Ležale so globoko v senci košatih strnjenih obrvi. Njegov obraz ni bil več tako poln in bled je bil. Zakaj počasi se je pomikal zdaj vlak in sanje so bile trudne. Zasvetile so se žarke bele luči na peronu, izprevodnik je klical, stala sta si molče naproti, komaj sta si stisnila roko. Visoko je bilo takrat in kostani so cveteli, ali zdaj hiti sonce, potuje Bog ve kam in kostani pod oknom so že rumeneli in listje pada trepetaje. Šel je nekdo zunaj pod kostani in ko je šel mimo, mu je šinila senca preko obraza. Domislil se je pač za trenutek tistih skoro že zakopanih sanj in je zavzdihnil. Morda bi postal in morda bi mu zasijale oči ob motnem spominu, ko bi se ozrl na okno. Šel je mimo in koraki so utihnili. Zavzdihnila je, ki je stala ob oknu, zakaj? Žal je bilo sonca in tudi listja, ki je bilo nekoč tako zeleno in tistih velikih cvetov, ki so dišali in jih ni bilo več. Ogrnil je ovratnik preko ramen in se je dotaknil njenih las, ali komaj se je ozrla nanj in njen pogled je bil tuj in neprijazen. Zakaj samo v sanjah, samo v tistem otroškem hrepenenju je resnica in življenje? Vse drugo je življenja ponesrečen poskus. Izpreletel ga je mraz, ko se je ozrla nanj, ki jo je ljubil strahoma. Okrenila se je počasi in je šla in ga je ostavila. Na pragu je zdrknil ovratnik razramena in duri so se samo narahlo priprle.